Mapex Tornado je začetniški set, ki vključuje vse potrebno za igranje bobnov. Bobne, stojala za činele, činele, bas pedalo, stolček ter palice. Bobni so narejeni iz topolovega lesa ter opremljeni z opnami Remo. Standardna velikost vključuje mere bobnov 14, 12, 13, 16 ter 22 inčev. Fusion velikost pa 14, 10, 12, 14 ter 20 inčev. Set je na voljo tudi v dveh barvah, rdeči in črni. Činele, ki so vključene v set, so primerne za vadbo, a bi kljub temu čez nekaj časa priporočal nadgradnjo.